pozdravljeni v mestnem kinu Domžale na posebni projekciji filma Septembrska klasa, režiserja Igorja Šterka. Igor je eden od tistih zelo rednih gostov v našem kinu in pa režiser, s katerim se zelo radi pogovarjamo in se nam bo tudi pridružil na koncu projekcije. Film je nekoliko starejši, iz leta 2021. Mi smo ga pa pustili čakati, ker smo čakali, da bi ga lahko septembra zavrteli. Seveda zaradi imena. Igor je namreč septembra leta 1987 odšel na otok Vis služiti vojaščino v takratni jugoslovanski armiji. Jaz sem pa rekel, da naredim en tak test, malo med vami. Kdo od vas je služil vojsko v JNA? Če bi prosim z dvigom rok potrdili. Lepo, super. A je slučajno kdo od teh, ki ste služili v JNA, rok, služil rok na Visu? To pa ne. Ok, se pravi, prvih izkušenj ne bomo imeli, bo pogotovo kakšna... Vaška polje. Bomo videli. Bomo pogledali film, pa boste pol rekli, če je bila podobna izkušnja. V redu, velja? Ok. Se pravi, kar je Igorja zanimalo je, da to je zdaj koliko 36 let nazaj in spomin ga je začel počasi varati in se ni dobro spomnil, kaj je on sploh doživljal. Vse to verjetno imamo vsi podobno izkušnjo. Jaz sicer nisem služil v jugoslovanski armadi, ampak v slovenski, pa niti ne z orožjem, ampak brez orožja. In tudi jaz se ne spomnim več točno, kako je bilo. In Igor se je odločil, da gre in ulovi svoje nekdanje kamerade iz Visa in jih pa vpraša, kaj jim služenje vojaškega roka še pomeni po vseh teh letih, kaj so oni od tega odnesli. Tako da je nastavljena taka čudovita epopeja po bivši Jugoslaviji in pa v bistvu en tak zelo lep dokumentarc, ki pove, zakaj smo bili tako radi skupaj in pa zakaj smo šli tako radi narazen. Skratka, uživajte v ogledu filma. Igor se nam pridruži po zaključku projekcije, vam pa želim eno lepo projekcijo. Hvala. Lepo pozdravljam Igorja Šterka. Zdravo, Igor. Prvi startek bom prosil, a bi se pokazal na tele sliki, kjer si ti? Čist zgore desno. Zgore desno, ne? Super, evo. Upal, da sem zbral sliko, na kjer si tudi ti. Jaz sem prej vprašal več na začetku, koliko izmed publike jih je služil vojsko v JNA in je kar precej rok pogor. Noben na Visu sicer, en gospod je rekel, da na Lastovu, ne, evo, je bila podobna izkušnja, ne? Delno, ta prvi del je ta tortura starejših, tega se nismo vedeli. Prijamo pa na tako izoliranje, da je to zelo. Sej smo nekaj posnet, ko smo tudi na Lastovu, da je ste mogoče prepoznali, nekaj tam tista celo, jaz temu rečem mesto Fantom, nekaj cel kup teh nekih pozabodnih kasar, tako zelo fascinantno zvijete iz nalavstva. Skratka, če bi radi Igorja karkoli vprašali, dvignite roko, prekinite naju, definitivno dobrodošle vprašanja. Ampak Igor, zdaj ne vem, ali so to leta, ali izguba spomina, ali brskanje po preteklosti nekaj, da si se odločil posneti dokumentarc o vojaščini. Pa tega je bilo še kar precej, ampak vsak ima seveda neko zelo osebno perspektivo tukaj. Kaj je bil tisti razlog, da si šel v to? V končni fazi bo pol še v tvojem naslednjem filmu govorila, je pravzaprav tudi en pogled nazaj v preteklosti. Ja, tako bom rekel, no, mislim, zdaj se mi, da je nekje pač ta moja, naša izkušnja bila malo posebno v tem smislu, ker je bil res malo ekstremno, ta prvi mesec se eni ljudje so potem tudi v zapor še zaradi tega, ker se nas maltretirali. Mislim, da jaz nismo pa noč reči, zato ker smo pač, ker smo bili pol na milost, ne, milost predpoščeni tem dnev, razen pač za čas od 7 do 2.
In v bistvu so potem še eni, ki so prišli na to služenje tega kursa za desetarje en mesec, se tudi niso upali nič reči, ampak ko so se tem vrnili na Korčo, smo potem vse povedali, to je pa cela frka nastala na visu, smo mogli tam pisati po neke izjave, kaj se dogaja, tako da so pa eni vojaki izgubili čine, eni so šli zapor zaradi vsega tega. Po drugi strani pa tako, je zanimiva ta izkušnja, ne, ker je pač vojska je pač čisto neka posebna izkušnja, ki je moša življenja, ne, krati pa ta vis tako nekaj lepega in čudovitega, ne, da je en tak hecen kontrast med enim pa drugim. Zdaj, jaz bi rekel, recimo, če bi služil zdaj, ne vem, vojsko v Karlovcu, pa bi bilo običajno, verjetno, me ne bi to zintrigiralo, se me ne bi zintrigiralo mogoče vredno firmo, ne. Zaradi recimo te dveh specifičnih stvari se mi bi zdaj pa tako, ne, tako zanimivo pokazati to, ne. Krati se mi zdaj pa tudi en tak lep dokument časa, ne bi rekel, ne, pa zdaj tega več ni, te izkušnje, zdaj ne vem, pač bom rekel, enkrat tudi nas več ne bo, pa se mi zdaj lep nek ta zapisan, ne. Bi rekel, tukaj, recimo tudi veliko mi bo zanimivo, no, kad smo imeli recimo premjera filma, recimo je prišel Vlado Kreslin, pa prišel svojim sinom, ne, pa je rekel, ono, tudi veliko staršo, ne, očeto je prišlo sinovo, ki se rekel, jaz te lahko govorim, ne, ampak film je toliko bolj sugestiven, ne, rekel, toliko boš gledal te eni uri pa pol, skozi ta film, ti jaz nikoli ne bom mogel toliko tega pričarati, ne, koliko je mogoče, kaj vidiš skozi film, ne, v bistvu, kako dejansko smo doživali ta eno leto tega jada. Ves čas poslušamo mnenje od tvojih kolegov, kompanjonov, spravo, sotrpnikov pravzaprav, ne? Nikoli pa ne slišimo tvojega mnenja, ne? Vidimo te, kako zreš v morje, pa v daljavo in tako naprej, ne? Tako da, evo, zdaj te prosim za tvoj first hand izkušnjo pravzaprav. Mislim, čisto iskreno moram več, ne? Mi smo tudi posneli, ne? Sem tudi v bistvu veliko, smo imeli snemali, sem tudi veliko povedal, ne? Ampak dejansko mi je na koncu bilo ful lepo, ker praktično vse, kar sem jaz pa zapovedal, so te fante povedali, pa sem pol lepši imel, pa sem izdel nekako sem izdel pol tako bolj močno, da bi rekel, da oni pripoveduje, ne bi rekel, tako pa dejansko jaz vse te iste emocije sem delil tako dobro, tako v slavo, ne, sem izdel, oni so tako lepo, vsak, tako ene pa še ene imel izrazito slabo izkušnjo, drugi imel lepe, zelo lepe spomine, ne, tako da ampak se mi zdi, da tudi sam sem zelo razdvojen, ker sem imel in te težke trenutke, recimo s tem Darko tam iz Maribora, ne vem, so bile težke trenutke, smo tudi jokali skupaj, ne, pa take stvari, ne. Po drugi strani pa res, da tiste zadnje mesece ima pa res fantastične, tako res imamo en krasen spomin na ta druženje zadnje mesece, ne, tako da je bilo tako zelo ekstremno, ne, in težkih stvari, lepih stvari. Pravzaprav specifika tega tudi, da je bilo to zelo proti koncu Jugoslavije, ne. Je bil en občutek, da se je že čutilo, kaj se bo zgodilo. Ste leta 87, ok, je bilo še vse precej tako v oblakih, ne? Kolikor se jaz spomnil kot zelo mlad najstnik, ne? Da, nikoli, nikdar se ne bi mislil, da bo država spadla v štirih letih, nikoli, nikdar. To pa moram reči, da, mislim, so bile na pesosti, recimo, sem, kad smo bili v vojske, ne bi takrat tu škandal za tisto štafeto mladosti, ki so naredili Leibach und plakat, ki je bil po nacijih, ne, in no, vedno so naši oficiri čisto ponoreli, kaj se tam gre, te Slovenci, ne, tako da, mislim, bile so neke napetosti, ampak nikako noben ni na kraju pameti, ne, da bo čez 4 leta vsega tega konca, ne. Pa po eni strani, pa se mi zdi, recimo, ne tak poanta, mogoče tega filma, ne, če je vojska, ki bi mogla po definiciji biti, ono, red, pravilo, disciplina, ne, vse bi moglo štimati, ne, in je bil tak kaos, ne, že v vojsko, ne, polno čudno ga bi država razpadla, če bi že vojsko tak kaos. Vse te ljudi, oni so se seveda raztepali po celi Jugoslaviji, vmes izdali v čist drugih državah, bili mogoče celo v vojni, ja, kaj sve. Kako si jih izsledil, kako si ta kontakt vzpostavil, kako si jih najdel, je bilo to mukotrpno delo ali dokaj steklo v bistvu prek nekih povezav, prek mogoče celo kakšnih, ne vem, so kakšni zapisi? Mislim, tudi, bom rekel prvo, ne, tako, ne, imel sem nek šesti čut, bom rekel, tudi z velikimi nismo bili sprijatelji, jaz sem se še potem z marsikom od njih, smo se še potem po vojske tudi družil, ne, tako da sem jaz shranil te kontakte, pa seveda ne od vseh, ne. Seveda je bila pa to pol določenih, bom rekel, res detektivka najdete te ljudi, tako bi brak film naredil samo tega, kako sem eno, bi so sploh uspel najdete, ne. Tako da nekaj malega sem tega dal na začetak. Tako, jaz sem moram preči, kar me je pa res bilo tako pretresljivo, ne, očitno nam toliko močno to ostalo spominja, ne, da jaz, ko sem jih prvič preiskal, to je bilo, ne, 25 let potem, ne, ko smo bili skupaj, ne,
Pa smo mislili, kje se bodo zdaj ti ljudi mene spomnili, kdo sploh jih kliče, ne bi rekel, recimo, da je ta Dejan Blagojević, on je Bresnjak tak, bi rekel, ne, sem rekel, njega se bodo že spomnili, ne, ampak bi rekel, jaz nisem bil zdaj tih, bi rekel, ta glavnih frajer, da tako rečem, v kazadu, ne. In mi je res presenetil, kogarkoli sem poklical, ne, sem rekel, jaz sem ta pa ta, ne vem, če se spomnil, sem mi skrat pomislil, ja, seveda, Igor, veš, da se spomnil, tako, bi smo mi res presenetil, kako vsi so prvi, nič ne rabim, niti od prve sekunde sem vsi takoj spomnili, sem rekel, ne, ne, tako, kako ti očitev, so mene stvari ostalo spominil, no, tako da. V bistvu je to, ne, eno leto, ne, to je zdaj nepredstavljivo dolgo, ne, ja. Zapravo, ne. Zdaj vidim, da je nekaj mlajših tudi dan danes v publiki in to je res, zdaj si ne predstavljamo, kako to je. Ne. Se pravi, zdaj greš v srednjo šolo, daš sistem čez, greš na faks, vse predvsej nemoteno, ne, če seveda je vse v redu. In potem neko kariero, neko življenje delaš. Ne. Tam si ti pa eno leto vojske, pa me zanima tvoja izkušnja. Ne. Začneš, a veš, ko jadraš začetom. Ne. V bistvu, a veš, zelo taka odprta družina, svetovljanska na nek način, a veš, jadralska, popotniška, ti si že po svetu takrat, ne? Veš, in pol eno leto te zapravijo na en otok. Kaj si ti mislil, kaj si ti pričakoval, ne? A si pričakoval plaže, a veš, lepe ženske, kožurke, tako kot je en od kolega omenil, ali si pričakoval kar, ali sploh nisem več pričakoval, ne vem. Ne, meni bo recimo zanimljivo, ne, ker smo začetno, smo že prej sem še vojsko jadrala po Jadranu, meni bo zmer tako en taki misterij, ne, ker pač veliko teh področji, ne, na otokih so bila zaprte cone, ker je bilo samo za vojska, ne. In meni bilo tako v bistvu eno veliko radovedno, sem jaz rekel, no, zdaj bom pa končno spoznal to skrivnost, kaj se tam skriva, to, kaj je v bistvu vse prepovedano, ne, ker cel kup otokov je bilo, pa delo otoka, ko so bili zaprti in sem rekel, kaj za vraga, to, kako to zgleda, ne. Tako da mi je pa zmer, veš, še dolče že gospod, sem rekel, zdaj bom pa tam ta vispa, ker gremo tisto kasarni, kam delaš, ko bi bilo strašno, bilo, no, kaj bo zdaj to vse nekaj posebnega, ne, tako da. Mi je bilo tako ena, tako, mi je bilo en tak, ta, tako v bistvu sem en tako pričakovanje, res me je zanimalo, kako bo zgleda, da je pa seveda malo to pan, hiter dol pade, ne, ker je pač bo toliko enih problemov in vsega, ne, ampak tako da, ja, je bil en šok, ne. A to kakšno vprašanje za Igorja? Zdaj šansa, kar pojde. Ja, jaz sem upal, da sem bom film končal, da se boste vsi dobili in vsi. Ja, ja. Ne, dejansko, to smo mi stvari, ki je meni predvideno, ne, da bi mogoče za konc imeli, da bi šli skupaj na vis, ne. Je pa potem, ko sva z montažerem naredila film, je on rekel, da se mu to za film ne zdi potrebno, ne. Tako da pol smo rekli, pač, da brez veze, da moš nekaj snemati, če nekak z montažerem nekak je tudi sam rekel, da se mi zdi, da je film tako nekaj lepo zaključena celota. Je pa mi nekje tudi planiramo za drugo leto, no, da bi imeli projekcijo na visu, tako da bomo vse povabili, no, da pač se bo lahko odoležil, se bo odoležil, no, tako da vsekakor planiramo, da bi se enkrat skupaj našel, no, spet, da bodo se dobimo v kasarni v vseh teh letih. Veliko sreče vam želim. Ja. Vsekakor. Poslušali ste vi te stare momente? Dobro vprašanje, ja. Dejansko, To je bila ena dilema, ne, a to posnet je pa tako tudi res, ne, recimo eno teh je prav, ne vem, kako reči drugače, Katimanijak, ne, en Predrag Milovac, en iz Kotor, iz Črne Gore, ne, za njega smo pol slišali, da je bila vojna, ne, da je on šel na neko stražo, tam sred vojne, med, kaj, tam, ne vem, če nam odmeti se tam nekaj okoli Dubrovnika, so imeli pač to fronto in da je šel na neko hrvaško stražarsko mesto in tam poklel nekaj ljudi, ne. Pa sem rekel, mislim, ta človek očitno res nima vseh količkov v glavi, tako kot je treba. Zdaj, če me je sprašal tja, pa da če je sprašal, bo še nekaj naredil. Sem rekel, ne bi riskiral, ne. Tako da je pa, ja, sem jaz imel to dilemo, ne. Recimo lih Darko Kuleš, ne, on je en od teh, ki so nas najbolj mučil, ne, zdaj vem, Zrilič Čedov, on je tam iz Filik Japa, neka vasica tam pri Biograda, ne. In je rekel, tako, to je niko in ništa, ne, nas je pa tam bil tako, kot Boki Batena, tako mi smo prekli, ta človek bi bil idealen za nekaj stapo, ker kaj se je on tam vse zmišljoval, jaz ne vem, mislim, tako tam jednu fantu je rekel, ne, ugasne luč, pa ono ugasne z roko, ne, luč se ugaša z drugo roko, ne, pa prav, ne, luč se ugaša z noga in potem tam narjeva še tam skako gor z nogo, mislim, drug mu je tako pol rekel, prid sem, in je tako pač ono, je mogel svoje telo nastati, da bi on prepeljil tresel, tako, ampak tako prvo bolniki, ne, ne moreš verjeti, ampak rekel, pa ga posrečaš in se vidi, je pa tako, tam, tako zadnji drekat spekati človeka.
Ma očitno jih te ljudje, ki nekaj očitno ni imel niče življenja, pol to zlorabil, to priložen, za enkrat pa je lahko nekaj, ne, ampak bi pol to nosi, ne, sve. Če kdo? Ti bom rekel, kar ti, vedno stari in morda. Šel bi sjet pol vse te posle, kjer ste bili, kakšne stvari je to? Ja, kakor ste videli, ne? Kaj na vas to? Ja, ene so čist, nekje so samo še zidovi, ne, recimo ta izdvojena straža, ne, to je tam, to je v bistvu, če greš v Luku, vis je to na desni strani, to je v bistvu ene, ta uvala rukavac, ne, je tam, recimo tam, kad smo mi bili spalec, zdaj drevo raste, jo, ne. Ta naša kasarna je bila pa zanimiva, ne, to je pa še edin objekt, ki je bil še do mogoče desetete zajka, ki je tudi hrvaška vojska uporabljala za to, ker je tam strelišče zraven. Tako da v bistvu samo vsi ostali objekti na Visu so zapuščeni, razen pač radar, ki je na vrhu Visa, ne, je ostal v rokah vojske hrvaške in ta naša kasarna, zaradi tega, ker je bilo strelišče, so pač hodili občasno, ne vem, iz Splita so mi kakšne vedno te strelske vaje, karkoli, ne, za... In tako da to je bilo še nekaj časa, da je imela hrvaška vojska, tako da ta naša stava pa celo je ostala ohranjena, ne. In sicer zanimljiv, ne, zdaj ta pista, kad smo mogli te imene igrice čistiti, ne, ono, zdaj tam ono, so že neke male smrekce, metr, dva visok, ne. Tako da je zelo hecno, tako malo nadrealistično, mi smo tam vse tiste igrice mogli čistiti, ne, zdaj pa pač tako čist zapuščeno. Kako je še vojski? Ja, jaz, zdaj mislim, da je samo na radarju, samo še na radarju so, ne. Zdaj, samo še radar, to je hum, ne, na vrhu, to je nekaj 500. Ja. Še eno vprašanje bilo tam na zadeve, kar izvolite. Ja, no, zdaj se potencijo 100. klasa, mogoče samo govoril najprej gospodu, če se upravljam, če ste snemali te stare Mannare, v bistvu to so bili rešinoma deportacije, verjetno tudi pri vas. To so bili tisti brez kakšnekoli šol. Ja, tako. No, ne? Ja. Nočeš jih srečati, nočeš se jih nekaj spomniti. Vprašanje moje pa je v bistvu glede vaših fotografij. Torej, jaz sem bil na vladi, in tam je bilo strogo prepovedano, kakšno koli slikanje bo, kada je kakšno oprema za jedno, to tam vratim. Mogoče nam je uspelo enkrat ali dvakrat v teh 12 mesecih na ume fotoaparate, ko se je kupil na kiosko, ne? Pa si ga ne znam skril, pa šel da si na sljedećem mjestu si dobil fotografijo, ne? Kako je vam uspelo to fotografijo? Ja, si pravi, ne? Jaz mislim, da je ta Joško Curič, ne, on je enkrat v bistvu tako na skrivaj prinesel foto pred to kasarne, smo pač naredili te fotografije, ne, tako da, ampak ja, isto, po nas strogo prepovedano, tako da verjetno bi bili resni problemi, ne, če bi oficiri to naše, ne, tako da, pač ono je pa v bistvu še to, je pa tako lepo, da imamo nek to ta dokument, ne, kaj tako, da, tudi so zdaj, nam vsem so zelo dragocene te, tako jaz tudi vem, recimo, kad sem pol obiskoval, ne, videl sem z moje žena tako 10 let nazaj, 8 let nazaj, smo šla po celi bivši Jugoslaviji, kad smo iskali 3-4 tedne. In sem pol prav spritat sem dal, ne, tako da vsako je bilo to zelo dragoceno, ne, kad sem pol te fotografije pokazal, se kako to pa res lepo darilo, ne, tako da smo tudi mi zelo nekako, to je dragoceno, ker vemo, da to dejansko je bilo prepovedano. Še kakšno vprašanje? Viš kaj meni zanima, ne? Kar pa je tako? Si bili vsi posrednji šoli? Ja. Ne, vsi, mogoče, velika večina smo bili, ja, velika večina smo se točno na univerzi, ne čisto vsi, ne, velika večina smo pa bili, ne, tako da, se pravi, veliko teh ljudi, recimo, jaz sem tega Dejana v Beograd večkrat obiskal, recimo ta Ivica Ivanović, tako tako na koncu lepo pove, ne, tako, radi, ma zapravo ne radi, ne, pa kako pač je sretan človek, ne, on je lih, ko so bili, ker je pa še vojna na Hrvaški, ne, jaz sem ga pa prišel obiskati v Biograd, ono en mesec po zadnji zračni uzbuni, ne, in je bil Biograd čist razsut, ne, oni so imeli, oni, ki so imeli hišo, ne, v centru Biograda, so pred okna dali zid dvometrski, da če je priletela granata, je šla najprej v ta zid, da ne bi šla v stanovanje, v hišo, ne. In je pa strašno hudo, ne, recimo, glih, kad se je začela korona, sem jaz v bistvu že nekje takrat končal film in sem ga poklical, ne, on je tako ful rad, smo tako rekreativno kolesaro, ne, in je pač, ker je bil pač lockdown, je bil pol vredno še več kolesaro, kot nekaj drugega početi, ne, mi je nekaj nesrečo, s kolesom je padal na glavo in je umoril, ne, tako da, tako mislim, je tako mi je v bistvu hodo, ker zelo smo, videl sem se pravi, družil smo se tudi po vojske še in je tako, en tak krasen človek, ne, in ono tako, kako se krka ta naša življenja, tako zmer mi je tako, kako on tako lepo pove nekako nekako srečen in pomirjen svojim življenjem za sebe in tako in žiga ni več. Še
Še kakšno vprašanje? Lahko pa jaz. Kar je mene presenetilo pravzaprav, ne? Minili je ja, 30 in več let in v bistvu nihče razen tebe ni šel na vis nazaj. Eni razložijo seveda zakaj, ampak ne vem, vsaj jaz zelo rad obiščam neke kraje, kjer sem pač bil včasih. Ne? Tudi če so bi kakšni težki trenutki, karkoli že, ne? V težki situaciji. Ampak greš pogledat, se spominjaš. Ne? Kaj misliš, da mi je prepričal, poleg tega recimo, da so bili Srbije, pa mogoče na Hrvaško niso bili dobrodošli. Ampak jaz mislim, da zadnjih 15-20 let to ni problem. Ne? Mislim, nekateri so vse vrnili, ne? Tako da... tako tudi recimo, zanimljivo je bilo, ne? Recimo ta Milhođić Fahrudin iz Črne Gore, kad sam ga jaz klicao, ne, je bilo njih nekje na neki poti, ne vem, iz Nemčije do Črne Gore, ne, kad sam ga jaz klicao, je rekao da je to tako nekako predramo, da se je na poti domov, ne, je rekao, jaz sam šel skospit in me je tako pol, kad sam ga jaz poklicao, je rekao da to, ko sem mu privredil, mi ne da se kada da se spit odločio, da gledam trajekt in pogledat kazalo, ne. Tako da, ja, tako hec, tako hecna, kako v bistvu nas nekako, tako neki, tako, no, ja, moram reči, jaz sem recimo nekaj let čakal, ne, prej sem se odločil, da grem na Visno, tako, ampak ja, je pa tako, Vis je pač res en čudovit otok, tako da tudi zdaj ga zelo rad hodim obiskovati. In gledaš vsak in toliko, koliko zrastejo smreke na, tako, na pisti, ne? Ja, mislim, ja, seveda, pač to grobi nekaj spomenal, te veže, ne, pač to, pa res, pa kot je lepo rekel Ivica, ne, pa preštavno to res te bo, za zmerje bo ostalo spomenal. Zdaj, a ta vojska, je bil formativen trenutek zate? Recimo, kako dojemaš to eno leto vmes, se pravi, te drile, z katere pol ta vaš poveljnik pravzaprav razloži, da je to vse načrtno, da vse tako mora biti, ne? Se vemo, kako deluje vojska, kako deluje ta sistem. Ampak recimo, za ene je bil to čisti psihični pritisk, ne? Se niso znašli, za druge, kaj pa zate recimo, kakšno je bilo to eno leto? Glede na to, da, a veš, poznam te, si svobodomiselen, a veš, verjetno nimaš najrajše avtoritete, ne? Ampak kako se bo temu podrejati? Ja, ker recimo mene bo tako, v enem trenutku me tako, nekako tako me tako zelo, ne tako eno krenje razodete se nekrat, ko sem bil po prvih nekaj mesecih vojska, ne, da sem nekrat ugotovil, da ne gledam to, kar kol se zgodi v vojska, ne, ali dobro, ali slabo, ne, ali sem najslabši vojak, ali najboljši vojak, nima absolutno nekakršnega vpliva na moje nadalje življenje, ne. Ker prvi da je en recimo en vojak iz reke neko totalno sranje naredil nekaj, ne, so oficiri čist ponoreli, ne. Prej rekel, ah, pa kaj me pa briga, ono vse, mislim, enkrat, ko bo vojska konc, to apsolutno ne bo imel nobenega, to z mojim življenjem ima nič, ne, to sem imel prav počutek, to je, tako na eno sem gotovil, ne, to je eno leto, kjer je v bistvu, rabim popolnoma neodgovora, ne, ker, mislim, recimo, ne, hodiš v šolo, ne, pa pač moraš imeti, ono, neke ocene, ne ponavljati letnika, če bi računal na univerzi, ne, pač to nekaj odloča, ne, to pomeni, da vse, kar delaš v življenju, malo vpliv na tvoje nadaljne življenje, ne. Razen to eno leto, sem pa rekel, jaz sem te popolnom brez kakršne koli tako odgovornosti in se mi zdi to tako čudaško, ne, kako je neko dobi, ki nima popolnoma nobene veze, ne naprej, ne nazaj s tvojim življenjem, ne, tako da skoro zelo hece, ne. Tvoj naslednji film, imenuje se Štirkijada, to že tako napovemo, ne? Ne bo prav dolg trajal, da te bomo spet ujeli pred platnom za tisti film, kakor vem, ne bi prišel v januarja, tako, ne? Govori seveda o tvojem očetu, pa tvojem odnosu do očeta, se pravi ta zgodba. Ampak me zanima, si na Visu kdaj uspel pridati sploh na morje, na barki, ki ni bila trajekt, ampak je imela jadro, vesla, karkoli pravzaprav? V času vojske? Ja. Ne, pač to samo, mislim, jaz sem v bistvu celo to leto dni, jaz sem bil samo enkrat doma, ne, to je res ena bizarna zgodba bila, ne, da 7 mesecev ni bilo, pa sem imel pa to neko vikend, dopust se je rekel, ne vem, od četrtka, petka do nedelje, ne, in pač lade gre tako ob 5. zjutraj iz Visa, pride ob 8. v Split, jaz sem pol imel že avion ob 9:30 za Ljubljano, ne, in ko se je ladja, ko je šla iz Visa za Split, ne, slišim, da tam nekje pa lih se reče še pakljeni otoci, ne, kaj gremimo hvara, ne, da nekaj, kot da je motor neha delati, ne, pa čez 15 minut še drug motor, neka tam stojimo, sredi mora, resno, počakaj, pa ne lih danes, od vseh dni, pa kadarkoli sem šel še potem, pa sem bil tisočkrat v teh trajektih, ne, ampak lih tist en dan, ne, ki sem pa najbolj potreboval, ne, ker mi tisto vsak dan, vsaka ura mi bila tako zlata vredna, ne, takrat pa seveda ladja potem zamudila, jaz sem zamudil avion,
Potem še pol pridem na letišče, kaj ne znam, se rekel, ja, imate vlak, ampak daj pa gre vlak zvečer, sem rekel, pa ne bom še 12 ur, da te čakam v Splitu, sem rekel, kje pa je ta vlak, je šel iz Splita, sem rekel, kje je naslednja postaja, bom vzel taksi, sem potem s taksijem lovil, da sem saj tis vlak, je pa pol 12 ur trajal, ne, tako da tu topil, pač tako pride to življenje, njih takrat, ko je bil najbolj dragocena, ne, njih takrat se je nade pokvaril. Evo, to so tiste dogodišče, ki v bistvu, evo, v bistvu se jih vsi spomnite še danes, ja. Vse svoje kamerade poznaš po imenu, priimku, kakšen karakter so bili, kaj ste skupaj delali in tako naprej, ne. Tako da, jaz sem pripričan, da za marsikoga ta film je zelo veliko nostalgije spodbudil, no. Tudi v meni praviloma, ja, jaz sem sicer slovensko vojsko služil, pa kot civilnik, ne, spet ne, čez druga izkušnja, ne, te opcije vi niste imeli, ampak te prevzame, a veš, nek ta smisel, ne, tako kot recimo kakšni filmi, kjer se zapoje kakšen stari jugoslovanski komad, ne, pa se vsi počutimo spet, a veš, zelo skupaj pravzaprav, ne. Ok, ampak zdaj pa naš štirkijade. Mogoče sam ena napoved, se pravi, še en film, ki gleda nazaj, ne, tako kot sem rekel na začetku, se pravi, o tvojem očetu, pa je to ena taka potreba pravzaprav, da ščistiš za enim takim zelo pomembnim delom, ne? No, tebe, recimo, ne. Meni recimo to, kar se mi zdi najbolj zanimivo, no, to je bil tudi moj razlog, zakaj sem šel delati s film, ne, pač tako, moja mama pa očest res malo tako ekstravagantne in posebne, ne, tako da doskrat pri nas doma, kada smo v cirkusu, ne vem, nimam boljške izraze, tako da tudi stvari, ki so bile žalostne in tragične, ne, so bile v istočasno, ono, smešne, komične in absurdne, ne, ta nek, to mi recimo, to mi je vlekel, ne, zakaj se mi zdi, film zanimivo, ne, rekel, ne, poleg vsega tega, kar pač ta očetova zgodba nosi za sabo, ne, ampak to me dejansko, ta nek čuden, te neke paradoksalne situacije, ki so se iz dneva v dan dogajale, ne, to je nekaj, ki mi je bilo nekako zanimivo za film. No, se iz te bi jaz zaključil smešne in težke situacije, pravzaprav v filmu se jih vsi spominjajo z nekaj humorja, ne, tudi mi smo se zasmejali v teh za nas zdaj humornih dogodivščine. Jaz sem pripričan, da tisti, ki so jih pripovedovali, jih je malo zaboleli nekaj noter, ampak kljub vsemu. Igor, hvala, ker si se nam pridružil, hvala za film. Mi ga bomo oktobra še enkrat ponavljali, tako da, če imate komu z pravo mero nostalgije ga za priporočiti, ne, malo gleda naš koledar v oktobru, tako da takrat ga še enkrat lahko ujamete. Igor je pa naslednjič pocukamo za rokav januarja z štirkijado. Igor, hvala, vam pa tudi hvala, ker ste prišli. Hvala.